Nahajamo se na rokopisnem oddelku Narodne univerzitetne knjižnice v Ljubljani. To je prostor, ki hrani literarne zapuščine pomembnih slovenskih pisateljev in pisateljic in drugih ustvarjalcev. In ta oddelek hrani tudi literarno zapuščino Kristine Brenkove, ki je sploh ena največjih, ki jo hrani ta oddelek. Literarna dediščina Kristine Brenkove je shranjena v 99 mapah in obsega preko 12.000 enot. Te enote pa so vse mogoče, od osebnih dokumentov, fotografij, pisem, številnih korespondenc, ki jih je Kristina Brenkova gojila z manj znanimi in manj znanimi ljudmi, številni listki, papirčki, na katere je zapisovala svoje uredniške ideje, svoje programe, potem številni rokopisi, ponovadi v več verzijah, knjige iz njene osebne knjižnice. Skratka, celo neko življenje je shranjeno v tej literarni dediščini, ki je v bistvu nas navdihnila za knjigo Draga Kristina, brez katere knjiga Draga Kristina tudi ne bi bila mogoča. Tukaj pa je bilo v bistvu ne toliko problem, pravzaprav imeli smo zelo veliko smeri, zato se je v bistvu tudi zasnova te knjige nekako razvijala s časoma, glede to, da je knjiga nastajala v bistvu več kot 10 let in se je potem izoblikovala ta končna oblika knjige, ki recimo prinaša tudi pisma, ki jih je Kristina Brenkova dobivala od avtorjev, s katerimi je sodelovala kot urednica otroškega leposlovja in ki mogoče pričajo ne samo o tem, kako pač nek urednik oziroma kako je konkretno Kristina Brenkova sodelovala s svojimi avtorji, to so bile zelo zanimive take izmenjave, ampak tudi konkretno, kako pač poteka uredniško delo, zato se mi je zdelo to pač zanimivo, da to vključimo v knjigo, ker se mi zdi, da je to manj znano, kako ta dinamika poteka teh odnosov, kjer se veliko krat mešajo te strokovne ali pa recimo čist profesionalne stvari tudi z bolj osebnimi. Uredniki navezujejo različne odnose z avtorji, z nekaterimi pač zgolj sodelujejo, z drugimi so pa recimo tudi prijatelji, tudi pri Kristini Brenkovi je bilo tako, vidimo, da so pač recimo pisma, ki jih je dobivala od Ele Peroci ali pa Lidije Ostrc ali pa Marlenke Stupica, precej drugačna, precej bolj osebna kot pisma, ki jih je dobivala od kakšnih drugih avtorjev. V tej knjigi smo v bistvu si zadali, da predstavimo predvsem Kristino Brenkovo kot urednico v prvi vrsti, pa seveda tudi kot avtorico, pa seveda tudi kot človeka. Zdi se mi pa, da ker je količina te njene literarne zapuščine tako velika, po moje to ni zadnja knjiga v njej, ker skriva še marsikaj, tudi se mi zdi, da je knjiga narejena tako, da odpira neka okenca, ki kažejo oziroma vodijo nekam drugam, kjer je mogoče tudi neka druga Kristina, neka oseba, ki jo, neka bolj intimna oseba, ki jo pač mogoče večina niti ni poznala, nekateri so jo slutili, ampak to prepuščamo pač mogoče avtorjem kakšne druge knjige. Zdaj, Kristina Brenkova je na Mladinski knjigi urednikovala pravzaprav od leta 45 pa do upokojitve leta 1973. Bila je med ustanovitelji Mladinske knjige 29. junija 1945 je bila založba ustanovljena na današnji Trubarjevi ulici. Potem pa je že konec, kar se mi zdi zanimivo, konec avgusta istega leta je šla prva knjiga, znamenita antologica, ker je bila pač bolj majhnega formata, Cici Bančita, ki jo je Kristina Brenkova res v rekordnem času pripravila in tudi poskrbela, da je knjiga izšla, ker je bil v tistem času manjši čudež, ker ni bilo niti papirja, niti tiskarskih barov, tako da so pač vsi prvošolci tistega leta, se pravi prvošolsko leto po drugi svetovni vojni, so dobili to knjigo na prvi šolski dan in to je bila pač prva njena knjiga, se pravi Mladinska knjiga se je dejansko začela s knjigami za otroke in se je potem šele s časom razvila v založbo splošnega profila.
ta prva leta so bila zanimiva tudi zaradi tega, ker so izhajale marsikatere, recimo marsikateri prevod iz ruščine je recimo izhajal v tistem času, ko je bila pač tedanja država zelo navezana še na Rusijo, potem pa po prelomu z Stalinom leta 1948 se je pa to spremenilo. Zakaj je to pomembno? Zato, ker se je takrat odprl prostor tudi za več slovenskih avtorjev in je Kristina Brenkova, ki je v bistvu imela po mojem mnenju nek tak fascinanten uredniški in založniški načrt, kjer si je točno zamislila, kako bo v bistvu razvila in produkcijo, kako bo pritegnila avtorje, pisatelje, ilustratorje, kar je tudi zelo pomembno, kako bo skratka dala temu ukvarjanju z otroško literaturo neko načrtnost, neko sistematičnost in je potem začela najprej z izvirnimi deli, pa če vemo, da je že takoj na začetku, recimo že leta 1949 so išle Prežihove Solzice, tudi z pisanju ga je nagovorila sama. Tistega leta so prvič v knjige šli tudi Butalci z ilustracijami Franceta Podrekarja, pa recimo tistega leta so šli Mehurčki, Marlenke Stupica in Otona Župančiča. Zakaj to govorim? Zato, ker vidimo, da so to knjige, ki so še zmeraj žive. Se pravi, Kristina Brenkova se je tega lotila zelo resno in z veliko mero, bi rekel, občutka in znanja. V teh svojih 25-ih, malo več letih je postavila temelje založbe, na katerih založba sloni še danes. In poleg tega je pa seveda tudi utrla pot slovenski slikanici, predvsem pa slovenski ilustrirani knjigi v svet. V njenem času je šlo več kot 340 knjig v različnih tujih jezikih v Evropi, pa tudi izven Evrope, ena celo v Združenih državah Amerike. Do tega je pa prišla, ker seveda tudi knjiga popisuje to njeno navezovanje stikov z najbolj, bi rekel, znamenitimi tako avtori kot založniki tistega časa. Vemo, da je bila v kontaktu tudi z Astrid Lindgren v zvezi z prevodom Pike Nogavičke, ki jo je Kristina Brenkova seveda tudi sama prevedla. To je tudi en vidik, ki ga predstavljamo v tej knjigi, namreč Kristina Brenkova kot prevajalka. Njen opus ni tako velik, je pa pomemben. Stare grške bajke, recimo je njen prevod, pa kot sem že rekel, Pika Nogavička, pa še kar nekaj drugih. Tako da je tudi v tem smislu bila zelo pomembna, ker je v bistvu v tistem času, ko je bilo dosti težje prideti, recimo svojo produkcijo, je to produkcijo razvila na tako profesionalno raven, da iz tega potem so lahko nastale pač knjige, ki so jih brali tudi tuji otroci. Značilnost knjige, v kateri o Kristini Brenkovi spregovorijo njeni sodobniki, sodelavci, sopotniki, je tudi v tem, da je prepletena z izjavami oziroma mislimi Kristine Brenkove, ki smo jih tudi našli v teh njenih, tako v njenih knjigah, kot v rokopisih, listkih, na katere si je pač zapisovala razne stvari. In ena njenih najbolj značilnih misli, ki jo je sicer izrekla v enem intervjuju tam proti koncu življenja, je bila, da je vse stvari oziroma, da je knjige in besedila in tudi ilustracije izbirala s pinceto, kar pomeni, da je bila zelo izbirčna, da ni bila samo firčna, ampak da je bila tudi izbirčna. In to se mi zdi zelo pomembno, tudi v današnjem svetu, mogoče še bolj. In tudi v tem smislu se mi zdi izročilo te knjige pač pomembno. V današnjem svetu, kjer je res vsega preveč, kjer je preobilje besed, črk, podob, zvokov, vsega, je pač pomembno, da nekdo, ki ima v bistvu pregled na tem, ki tudi zna nekako razločiti tisto, kar je mogoče boljše od mogoče slabšega ali pa manj vrednega, da so pač tudi taki ljudje in Kristina Brenkova je bila
bi rekel, na tem uredniškem polju in sploh založniškem v Sloveniji, gotovo ena prvih oseb, ni bilo lahko, njen razvoj ni bil, bi rekel, premočrten, naletela je na obilo problemov, poleg tega pa je bila tudi ženska, seveda, to je pa tudi ni nepomembno, ker je v bistvu se pojavljala na nekem področju, ki so ga vsaj pri nas zasedali tako rako čistočno moški. Zdaj, če gremo pogledati ven, recimo zunaj, so bile tudi v tistem času že v Ameriki dosti znamenite urednice otroških knjig. Kristina Brenkova pa je tukaj tudi imela, bi rekel, težjo pot in je tudi v tem pogledu pač zgled. Tako, bi rekel, kolegicam, ki so prišli za njo, tako kot tudi kolegom, seveda. Kot eden njenih uredniških naslednikov sem seveda zelo kmalo po prihodu založbo prišel v stik ne samo z minulim delom Kristine Brenkova, ampak tudi na srečo, to je bila res velika sreča, tudi s Kristino Brenkovo. Ena prvih knjig, ki sem jih uredil na založbi Uredniška knjiga, je bil Ponatis pike nogavičke, se pravi njenega prevoda. In ko sem to knjigo vzel v roko, se mi zdelo zelo imenitno, da sem lahko malo šaril po njej, malo popravljal stvari, kot tak ta pravi zelenc, ki nima preveč pojma. In potem sem pač naredil neke popravke, ki so se mi zdeli pač potrebni in imenitni. In sem potem poklical Kristino Brenkovo po telefonu in se mi pač predstavil te predloge sprememb, ki mi jih je zelo, bi rekel, blagohodno in z naklonjenostjo potrdila. In tako sva potem navezala na nek odnos, ki je ponavadi potekal večinoma preko telefona, sva se pa tudi občasno videvala, pa tudi nekaj knjig sva naredila skupaj, ne samo Ponatisov, ampak tudi knjigo njenih prevodov ljudskih pravlic, slovanskih ljudskih pravlic, Lonče Kuhaj, pa seveda ob njeni 90-letnici smo skupaj z Marijano Kobe, Marlenko Stupico, ki je pač imela ilustracije, smo naredili antologijo njenih del obdarovanja. Tako da moj vtis v Kristini Brenkovi je bil tak, kot ga je imela večina ljudi, se pravi, bila je zelo, po eni strani zelo mila oseba, zelo nevsiljiva oseba, hkrati pa si vedno čutil, da ima o stvareh pač neko mnenje izoblikovano, ki pa ga ne vsiljuje nujno sogovornikov. Zanimivo je, da večina sodobnikov, ki piše o tej knjigi o njej, jo govori o njej kot o gospe. Svetlana Makarovič pa seveda reče, da je bila tovarišica in gospa, se pravi oboje pa v tem njunem, bi rekel, najbolj žlahnem pomenu. Se pravi, vemo, da je tovarišica danes mogoče malo diskreditiran termin, ampak ona je bila tudi v dobrem smislu tovarišica. Recimo Svetlana Makarovič pravi, da njenega opusa za otroke ne bi bilo brez Kristine Brenkove in tega si ne vem, če si to sploh znamo predstavljati. Kako bi to izgledala ta pokrajina slovenske otroške književnosti brez Svetlane Makarovič. Kristina Brenkova pa je naredila tisto, kar je pač najbolj pomembno, bi rekel, v življenju nekega avtorja, da nekdo na začetku prepozna tvojo kvaliteto, tvojo posebnost. Ona je, ko je prebrala njene kosovere, tako je vedela, da je pač Svetlana nekaj posebnega in je v bistvu se zelo zavzela za to, da je ta knjiga potem in potem še druge, da je pač šla pri založbi Mladinska knjiga, takrat v začetku 70-ih let. Tako da večina sogovornikov oziroma sodobnikov, ki pišejo o njej, pišejo o njej zelo seveda z naklonjenostjo, tudi kadar niso bili zadovoljni z založbo, so, bi rekel, krivdo zvrnili na koga drugega, njej pa pač rekel, da je naredila pač vse, kar je mogla po svojih najboljših močeh in to tudi je, se konc koncev o tem pričajo vse te knjige, ki jih je izdala. Tako da se mi zdi, da ta knjiga je namenjena
ne samo tistim, ki jih zanima življenje in delo Kristine Brenkove, pa tudi, bi rekel, njena dela, njen umetniški opus, ampak vsakomor, ki ga zanima, kako v bistvu poteka eno tako življenje v založništvu, odnos med urednikom in sodelavci. Ma pa knjiga še v bistvu malo večjo ambicijo, ki se nam je nekako izoblikovala skozi proces nastajanja knjige, se pravi, da si jo predstavljamo kot neko knjigo navdiha, knjiga, ki v bistvu bi nekoga, ki bi jo prebral, mogoče napeljala k temu, da bi tudi sam kaj naredil, ali pa da bi enostavno počel oziroma počel stvari dobro oziroma delal dobro. Se pravi, ne škodil drugim ljudem, ampak se trudil, da pač stvari naredi po svojih najboljših močeh in da v tem smislu tudi zapusti tako pozitivno sled na svetu. Tako oseba je bila Kristina Brenkova.